Lep pozdrav vsem vam, lep pozdrav tudi sodelavkam in sodelavcem, ki smo pač to leto porali skupaj. Po dosežkih bom seveda poudarjala to, kar vem, kar poznam, ker vsem to zadnje obdobje in v nekaterih zadevah se tudi dodatno na tistih merljivih rezultatov, ki so bili narejeni skozi cel mandat. Najprej na področju zakonodaje. Pri zakonih smo praktično prešli vse ovire, kajti ovire so predvsem pri medresorskem usklajevanju in pa seveda v tem, da smo s civilno družbo in z vsemi institucijami precej prisluhnili in precej poskušali tudi iti nasproti za zakonodajo. Da pa zakoni, ki so imeli nekako en večji odmev, ki ga je bilo čuti, ki je gotovo zakon o pacientovih pravicah, zakon o duševnem zdravju, ki ga bom na koncu še enkrat omenila, in pa seveda tudi ta novela zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki nosi kar nekaj dobrih zadev, predvsem tudi ta odnos do socialno šibkih in seveda to, da jim ne bo potrebno plačevati dodatne premije iz naslova zdravstvenega zavarovanja. Najpomembnejše tukaj pa je resolucija zato, ker smo uspeli dogovoriti smer razvoja zdravstvenega varstva za naslednjih 5 let. Pritožbe občanov v zadnjem letu je od 430 bilo 400 odgovorov na nek način rešenih. Na področju koncesij so številke v zadnjem obdobju bolj minimalne. Na začetku je bilo 140 koncesij podeljenih na sekundarni ravni in 164 soglasij koncesijam na primarni ravni. Pri mreži javnih zavodov smo tudi skozi resolucijo zelo natančno definirali vlogo, predvsem zdravstvenih domov, definirali vlogo tudi bolnišnic v bodoče, torej iti v smeri specializacije, to je proces, ki ga bo potrebno graditi. In da smo uvedli sistem povezovanja znotraj vseh institucij zdravstvenega sistema. No, tudi zavodi za varovanje zdravja, ki so na teh lokacijah, zavodi, ki so območni zavodi za varovalnice, vse to so institucije, ki jih je moč bolj učinkovito uporabiti, da so bližje prebivalstvo. Sodelovanje župani je bilo pomembno tudi v tem, ker smo jih organizirali in poklicali na temo koncesij in povedali, kje so priložnosti, kje so tudi pasti. Da so pasti pri tistih občinah, ki absolutno ne dajajo koncesij, tudi v tem, da zgubijo kadre, ker ti gredo v druge občine. Pediatrična je tista, ki upam, da boste posneli v sredini avgusta, s katero bomo skupaj šli. Nevrološka, sem že včeraj tudi omenila, da je selitev spomladi realna, da mora biti realna z ozirom na to, da so vsi razpisi zaključeni, tudi kar se opreme tiče. Na Onkološkem inštitutu je največja pridobitev ta, da smo dobili garancije. Garancije, da imamo bančne garancije v rokah, kar pomeni tudi resno obligacijo za upravljanje napav. Potem je otorino laringološka klinika, razpisi za opremo jih bomo izvajali v jeseni in predviden zaključek novogradnje v 2009. Čakalne dobe in čakalne vrste, kar je na čakalnih dobah bilo narejeno, je seveda to, da smo enkrat prišli do tega, da jih objavimo, da paciente obvestimo preko interneta in preko časopisa za zdravje, kakšne so realne čakalne dobe. Z zavarovalnico smo navezali stike kar dosti močne tudi v tem, da se je včasih bliskalo, ko smo se srečali, ampak ne glede na vse, smo se znali dogovoriti za večino zadev.
Zavarovalnica mora skrbeti, da denar, ki je, se bolj učinkovito potroši, ker ona ima finančni nadzor. In pogajanja za plače v zdravstvu so bila izvedena za in kolektivna pogodba in aneksi. Uprava Republike Slovenije za varstvo pred sevanji je poskrbela, da nas preveč ne osvetlijo, kadar gremo na CT, MR, rentgen ali karkoli. Pri predsedovanju Svetu Evropske unije še enkrat naj omenim sklep Svet Evropske unije, ki se je opredelil do raka, da bo to nastanje politični agendi Evropske unije in da se naj na ta način zmanjšajo razlike v zdravju med starimi in novimi članicami. Pri antimikrobni rezistenci in izvajanju zdravstvene strategije naj omenim samo to, da smo vendar po podatkih prva država, ki smo implementirali evropsko strategijo že v našo resolucijo. Predvsem na področju preventive in na področju preprečitve zdravju škodljivih obnašanj ali vplivov. Hvala lepa.